Zdravo! Evo in tukaj je drugi dan našega New Me Kickstart programa. Vem, da imaš dovolj metod, ki ne delujejo in želiš dolgoročne rezultate. S programom, ki ti bo pomagal spremeniti tvoje slabe navade, hkrati tudi tvoje vzorce in tudi te pripeljal do uresničitve tvoje nove življenjske vizije. Namreč, spremembe se ne zgodijo čez noč in tudi spreminjanje slabih navad in močno zasidranih vzorcev, ki so se razvijali več let skozi tvoje življenje, terja svoj čas in tudi pravi način. Namreč, kljub temu, da verjetno veš vse mogoče načine, metode, kako spremeniti svoj življenjski slog in verjetno bi lahko že napisala knjigo o teoriji, kot večina žensk, s katerimi se pogovarjam, vendar ni lahko spremeniti znanje v realizacijo oziroma torej jih uresničiti v realne korake. Vendar je to veliko lažje narediti z nekom, ki te razume in tudi ve, kaj potrebuješ in s čim se tudi soočaš. Namreč v življenju pridajo težki trenutki in situacije, različne stresne situacije, depresivne situacije. Namreč ženske smo nasploh takšne, da večino naših emocij pojemo. A ne? In ko te potegne tako močno vase, da ne veš, kako narediti prvi korak. In se ti morda zdi, da ni sedaj pravi čas, ker te je strah narediti ta korak ven iz svoje cone udobja in ker veš, da je potrebno kar nekaj truda in energije. Vendar dejstvo je, da nikoli ni pravi čas. Zato naredi pravi čas zdaj. In ti odločaš, nihče drug. Namreč vse mi ženske, ki kljubujemo statusu quo in želimo iz življenja narediti in potegniti najboljše, maksimizirati svoj potencial, biti srečne, zadovoljne in delamo na temu, da želimo biti čim bolj zdrave, jaz imenujem New Me bojevnice. New Me bojevnice smo tiste, ki vemo, kako spremeniti svoje sanje v realnost in na tej poti ustvarjamo boljši in lepši jutri zase in za vse ostale okoli nas. Smo produktivne in smo osebe akcije. Kljub temu, da se marsikomu zdi, da je velikokrat ali kar vedno sreča na naši strani, ne vemo, da temu ni tako. To smo ženske, ki smo zavestno ali pa tudi podzavestno sprejele odločitev. In upam, resnično upam, da boš sprejela to odločitev tudi ti.